Še zadnja pesem za staro mizo. Hrast je težek od spominov in pero je lahko. Zareze časa so črne, kot saje za nohti dvoriščnih otrok. Kako obdržati razdaljo in se ne čustveno razstaviti, ne razpasti kot neobstojen element. Kvantna fizika je na mizi in atomi grejo skozi materino zemljo. Sedim in pišem za staro mizo, ki odhaja k prijateljem v zdrav. Še pesem in bom mlad. Še zadnji stavek, mehek les.